Vsa živa bitja smo zgrajena iz celic. Poznamo pa štiri velike skupine živih bitij. To so živali, kamor spadamo tudi ljudje, rastline, glive in bakterije. Zdaj vas sedmošolci, tole se bo potrebno naučiti na pamet. Celica je osnovna, gradbena in funkcionalna enota vsakega živega bitja. Celica je torej najmanjša samostojna enota pri kateremkoli živem bitju. Prej smo pa našteli štiri skupine. V osnovi ločimo štiri različice celic oziroma štiri skupine živih bitij. Na, če sem čisto natančna, nekateri znanstveniki navajajo, da obstaja še več skupin, ampak za sedmi razred bo dovolj, da veste, da so to bakterije, glive, rastline in živali. Celico ste sedmošolci spoznali že v šestem razredu. Učili smo se, da je v celici jedro, okrog in okrog celice pa je membrana. Med jedrom in membrano pa tekočina, ki rečemo citoplazma. Sedaj pa ste leto starejši in lahko že malo bolj zakompliciram. Gremo! Bom začela kar z živalmi. Ta je najbolj lahka za zapomniti. Jedro, membrano in citoplazmo že poznate. V jedru je dednina. V DNK, dedna snov, jedro je tisto ta glavno, jedro nadzoruje celotno celico in njeno delovanje. Membrana pa je meja med celico in okoljem. Prepušča snovi v celico in iz nje. V citoplazmi, ki pa zapolnjuje prostor med jedrom in membrano, pa so različni celični vključki oziroma organeli. Če imamo mi organe, pri celici ne rečemo ravno, da ima organe, ampak rečemo, da ima organele. In enega od njih bom danes tudi omenila. Tele oranžne pikice na slikici, ki v resnici sicer ne izgledajo tako kot tole, so mitohondriji in so pomembni za celično dihanje. Pa da ponovimo še celično dihanje. Torej, iz hrane in kisika na mitohondrijih nastane ogljikov dioksid in voda. Pri tem pa se sprosti še energija. Celično dihanje pa je ravno obratno, smo rekli, kot fotosinteza. Rastlinska celica pa je nekoliko drugačna od živalske. Tudi rastlinska ima jedro, membrano in citoplazmo. Ampak okrog in okrog rastlinske celice je neka posebna struktura, ki ji rečemo celična stena. In pri rastlinah je celična stena zgrajena iz celuloze. Ta daje rastlinski celici obliko, trdnost. Poglej, kako je rastlinska celica skoraj pravilne oblike. V steni je celuloza. O celulozi pa ste se že učili. Pri tehniki, ko ste govorili o lesu, je v celicah, v deblu drevesa je zelo veliko celuloze. Te celice so zelo trdne. Trde, pa deblo tudi. Pa še pri gospodinstvu ste govorili o celulozi. Ko ste se učili o polnozrnatih žitnih izdelkih, sadju in zelenjavi, takrat ste rekli, da vsebujejo veliko prehranskih vlaknin. Te pa so pravzaprav celuloza. Rastline imajo, tako kot živalska celica, tudi mitohondrije, ampak rastline pa imajo v celicah še nekaj zelo pomembnega – kloroplaste. V njih je zeleno barvilo, ki ga imenujemo klorofil. In klorofil je pomemben za fotosintezo. Kaj pa je že to? Nadejmo ponoviti še fotosintezo, torej spreminjanje vode in ogljikovega dioksida s pomočjo klorofila in svetlobe v sladkor in kisik. Ampak s tem še ni konec z rastlinami. Še v kolo bom omenila.
To pa je prostor v celici, kjer je shranjen rastlinski sok. Saj veš, kako sočne so pomaranče, lubenica pa sploh. Te imajo res velike vakuole. Nekatere rastline pa imajo bolj majhne vakuole. Potem pa imamo tu glive. To niso ne rastline, ne živali. Med glive spadajo gobe, pa kvasovke, plesni. O tem se bomo še učili. Dobro, glive imajo jedro, membrano in citoplazmo. Tako kot rastline imajo tudi glive celično steno. Ta se nahaja na zunanji strani celične membrane. Tole s črno je membrana, z rjavo, ki pa je zunaj membrane, pa se nahaja celična stena. Ampak pri glivah je iz druge snovi kot pri rastlinah. Pri glivah je celična stena zgrajena iz hitina. V celicah gliv so tudi mitohondriji. Torej to pomeni, da tudi glive dihajo. In glivna celica ima prav tako kot rastlinska vakuolo. Živalska, rastlinska in glivna celica so si celo malo podobne in imajo kar nekaj skupnih značilnosti. Torej imajo nekatere organele enake. Zdaj tvoja naloga bo, da poiščeš te skupne značilnosti. Sicer pa vse te tri celice, živalsko, rastlinsko in glivno, bomo uvrstili v eno veliko skupino. Dobro poslušaj, rečemo jim eukarionti. In torej, to so eukarionske celice. Na drugi strani pa imamo nekaj popolnoma drugega. Neke celice, ki so popolnoma preproste in imenujemo jih prokarionske celice. Sem pa spadajo bakterije. Tudi bakterije so živa bitja. Zelo preprosta, pa vendar so živa, zgrajena iz celic. Nimajo jedra, imajo pa tako kot ostala bitja dednino. Dednina pa kar prosto plava v citoplazmi. Tako kot ostale celice, tudi bakterijsko celico obdaja celična membrana. Ponavadi pa imajo bakterijske celice na zunanji strani membrane še celično steno. Za premikanje nekatere bakterijske celice uporabljajo bičke. Nekatere bakterijske celice pa imajo na zunanji strani celične stene še en dodaten uvoj, imenujemo ga kapsula. Ta pa jim omogoča preživetje v neugodnih razmerah. Pa citoplazmo seveda ne smem pozabiti omeniti.